delovni prostor zagotavljajo ob kakovostni prenovi soboške kinodvorane, sodobno opremljeni gledališki dvorani, visok funkcionalni in kulturno-infrastrukturni standard ter mednarodno prepoznavnost. Novakova kinodvorana je v času svojega nastanka Mursko Soboto postavila kot regionalno kulturno središče. Evakuacijska reševalna vaja gledališče Park Murska Sobota. Do sedaj smo popravili že dve aktivnosti, in sicer prenos signala za aktiviranje in pa potem tudi uspešno morajo zračiti urano, poleg tega pa seveda ekipe prve pomoči delajo svoje delo. V tem projektu, kot sem že povedal, sodelujemo z Mačari iz Sobotela, z gasilci.